Jaz mislim, da zadeva deluje, ne, pa da delam v prave smere. Moje ime je Iztok Milošič, sem učitelj na srednji šoli in predavatelj na višji strokovni šoli. Tu sem štartal zato, ker sem imel težave, ne, hrbtenico, napetost v vratu, potem v prsnem delu hrbtenice, v križu, noga mi je desna drvenela, imel sem težave z ahilovo tetivo, ne, pa največ naštevo, tako da mislim, da to dovolj, zakaj sem se odločil. Imel sem pomisleke, jaz bil sem že na večjih teh terapijah, bil sem na fizioterapevtskih vajah, hodil sem tudi že v klasični fitness. Zdaj nekih bistvenih rezultatov tam nisem doživel. Še vemo, da smo ljudje pač taki, da če nisi nekaj prisiljen, pa nimaš neke motivacije, hitro tisto pač pozabiš delati, ne pa ponavljati. Spremljal sem na Facebooku to tvojo stran, videl sem, da pač nekako poteka vse skup pod nadzorom, pa sem rekel, probajmo, ne, priti, ker jaz, ko sem prišel v fitness, je tam milijon nekih naprav, pa tam si bil sam, nisi vedel, kaj moraš delati, koliko moraš delati, s kom moraš delati in tu pa, če imaš nekoga trenera, nekoga, ki ti pove, kaj moraš delati, kako moraš delati, te popravlja, pri vsaki vaji te spodbuja, ne, in jaz mislim, da to je tisto, za kaj sem se pol odločil, pa tukaj tudi ostal. Premembo sem že opazil po dveh dneh, ker me vse bolelo, ne, tako da nisem mogel hoditi po stopnicah, gor pa dol, ampak dobro, neke bolj, druge spremembe na sebi sem opazil nekje po dveh, treh tednih, kjer so te začetniške bolečine popustile in sem videl, da sem tudi sam malo bolj sproščen, lažje hodim, več imam kondicije. Tudi sem kolesaril, pa še kolesarim, zdaj bistveno lažje kolesarim. Kolesarim jaz dosti po hribih in vidim, da zdaj, bom rekel, z nižjim pulzom lahko dosežem boljše čase, ne. Ja, zadeve so se nekako začele zboljševati, manjkrat je bilo to odrvenenje v nogi. Zdaj včasih se mi pojavijo neke druge bolečine v hrbtu, ki so verjetno posledica nekih strukturnih sprememb, ki jih zdaj delam pri vajah, ampak ko ti prideš, pa tako kot si me danes malo nekaj raztegnil, pa je bila zadeva boljša, tako da jaz mislim, da zadeva deluje, ne, pa da delamo v pravi smeri. Videl sem, da še kakšna kila šla dol, vago se sicer nisem, samo sem videl na pasu, da mi zmanjkuje luknj, ne. Prej sem recimo, ko sem kolesaril v neki kar konkreten hrib, ne, se mi je puls 160-170, sem prišel do tega pulza, zdaj pridem do, ne vem, 150-155, ne, tako da že tukaj vidim, tudi po ravnem, zdaj recimo, prej sem z lahkoto prišel do 150 pulza na koleso, zdaj težko prijem do 140 pulza, ne, tako da bom rekel, pri istem tempu ali pa zdaj mogoče še pri malo večjem tempu. Tu pridemo, ker se imamo fajn. V bistvu jaz nikoga tu ne poznam, razen enega, dva. Drugače pa večinoma delam z ljudmi, ki jih ne poznam, ampak vzdušje je dobro. Pomagamo si drug drugemu, se spodbujamo, si kakšen vic povemo, ne, na koncu, da malo pretrgamo tisto rutino. Pa na koncu koncev, ne, vsi gremo potem izmučeni domov, ampak z veseljem, ne, in ko me čakamo na naslednji termin, vse pri meni je tako. Tam je bilo ogromno nekih naprav, ne, s katerimi jaz nisem znal delati. Tukaj pa, ko sem prišel prvič, se mi je malo čudno zdelo, zdaj, ker sta dva bicikla, pa en benč ali dva benča sta zadvigovati, pa nekaj teh kolebnic, pa žog in tak, ne, in čist drugi način je. In malo sem bil zaskrbljen, ampak pol sem hitro gotovo, da delamo bolj z svojo lastno težo, kot pa z napravami. Prvič, ko sem jaz prišel sem, jaz niti nisem povedal, da bom šel. Povedal sem mi, ko sem že bil in povedal sem mi, kam sem se vpisal. Malo me čudno gledala, ne, potem pa rekla, da bi ona tudi probala. Seveda sem potem spostavil kontakt in zdaj od tistega časa tudi ona obiskuje. Žal pač ne hodima skupaj, ker nama službene obveznosti tega ne dovolijo, ampak na koncu konca smo nekako oba zadovoljna, pa oba z veseljem pridemo, pa potem se tudi pogovarjamo, kaj je kdo dela, kak je koga Matic zmučil, v seveda pozitivnem smislu. Povedala smo tudi pač drugim, ne, s kom se družimo, da hodimo in da deluje. Je
prvič, ko prideš, je malo tak, da ne veš, kako se boš počutil, koga boš videl, kako se boš pogovarjal, ne, ampak potem po treningu dva hitro gotoviš, da ni tu noben bal bit, ne, da smo vsi nekje enake med sabo. Eni so, ne vem, moje takšne službe, drugi takšne službe, z različnih slojev smo in jaz mislim, da ko smo tu, smo vsi enaki, ne, da ni tu neke razlike, da se potem razlika ne dela med nami, ne, razen to, koliko kjer je kaj zmore dvigniti, tem je samo razlika, koliko ponovitev lahko narediš.